Bolezen sodobnih žensk. Največja bolezen sodobnih žensk je, da ne živijo svojih sanj. Ne upajo si sleči in biti točno takšne, kot so. Pa kaj, če bo vsa družba zavijala z očmi? Točno v takšnem primeru bo iz te družbe stopil moški, njen vitez, ki bo jo zavil v svoj plašč in v varnem objemu odnesel v topel dom. Samo prava, samo svoja ženska lahko moškem prebudi pravega moškega. Da, moški morajo odrasti, toda ženske se morajo popolnoma osvoboditi. Gre za izjemno obojestransko garanje, toda vsak vrhunski rezultat je prišel samo na takšen način, s smiselnim garanjem v pravo smer. To in podobne teme so v mojih knjigah, v tem primeru priročnik za ženske, da bo moškim lažje, ali pa v knjigi priročnik za moške, da bo ženskam lažje. Torej, v več kot svojih 100 knjigah opisujem odnose. Odnos je pravzaprav temelj bivanja na tem svetu, tisto, kar daje kvaliteto življenja. Moje knjige niso leposlovne, so pravzaprav na nek način priročniki za življenje, zato je tudi zbirka Učitelj življenja. Veliko tem je pravzaprav govori o vodenju, ampak vso vodenje je pravzaprav komunikacija in odnos. Torej je vseeno, ali ste uspešen direktor, ali ste uspešen partner v družini, ali oče, ali mama, svojim otrokom. Torej, o vsem tem, o odnosih, na delovnih mestih, v postelji, med prijatelji, v kjerkoli, lahko preberete v eni neštetih mojih knjig. V osnovi pa pravzaprav vse, kar pišem v knjigah, je to, kako se osvoboditi teh vzorcev preteklosti. Namreč, ko ste se naučili, ali pa ko ste se začeli učiti živeti, niste dobili navodil. Ampak ste posnemali vse tisto, kar je bilo okoli vas. Torej, snemali ste odnose vaših staršev, vaših bližnjih. In po tem vzoru živite danes naprej. Da boste to lahko spremenili, je potrebno garanje, je potreben čas. Ampak da greste pravo smer, da ne zgubljate učenje odnosa na napačnem nivoju, začnite z prvimi koraki, s priročniki za življenje. Hvala.